Vrtni center in cvetličarna Alkerin Krško. Na lokacijah Krško in Senovo, na svet in ponudba za cvetličarstvo, darilni program, žalne dekoracije, vse vrste substratov in cvetja za zunanje gredice ter rezanega cvetja za vse priložnosti. Obiščite vrtnarijo in cvetličarno Kerin in se prepričajte o bogati ponudbi. 07 490 25 60. Kerin Krško.